Digitalni mediji, mobilne aplikacije, umetna inteligenca so odraz sodobnega časa. Čeprav se z njimi srečujemo na vsakem koraku, je dostopnost medijev in literature za ranljive skupine še vedno izziv. Kulturni center Danilo Kiš slednjim z različnimi projekti pomaga pri vključevanju v kulturni prostor. Dogodek Novi mediji, literatura, ranljive skupnosti je vključeval razpravo o dostopnosti medijev in literature za vse ranljive skupine. Predstavljen pa je bil tudi položaj gluhih in naglušnih v Sloveniji in v sosednji Hrvaški. Dostopnost gluhih do kulturnih dobrin, kulturnih hramov v Sloveniji ali pa tudi celo do literature je zelo, zelo omejen. Pravzaprav bi skoraj rekel nedostopen. Po eni strani ni literature in niso niti prostori dostopni osebam z izgubo sluha, po drugi strani pa tudi gluhe osebe imajo nek strah dostopa do tega, predvsem zaradi preteklih bolečih izkušenj izobraževanja, kjer je bil znakovni jezik prepovedan in posledično so gluhe osebe jezikovno manj kompetentne. In literatura, bogata slovenska literatura je gluhim nedostopna, ker so jezikovno šibkejši, v večini. Je nekaj posameznikov, ki pa zelo uživa v tem, a hkrati potrebuje dostopnost v znakovnem jeziku, svojem jeziku. Je ta koju bih htjela istaknuti pozitivan primjer u jednoj zagrebačkoj školi, ne znam, možda ste to i čuli, pohađaju učenica koja je gluha i kako je drugim učenicima nije se svidjelo da moraju sad preko prevoditeljice komunicirati, cijeli razred u osnovnoj školi je naučio znakovni jezik. Pa to je jedan od pozitivnih primjera i pokušava se to i uvesti što više takvih primjera i nadamo se da ćemo tu djeca uvijek nekako jednostavnije i brže idu u tom smjeru prihvatljivosti. Na dogodku je bil predstavljen primer dobre prakse vključevanja ranljivih skupin. Gre za mednarodni projekt, v katerem sodelujejo soustvarjalci iz Slovenije, Hrvaške in Srbije, Slavik Soundwalking oziroma slovanski zvočni sprehodi. Projekt je namenjen zagotavljanju literarnih vsebin ranljivim skupinam, posebej gluhim in naglušnim. Kulturni centar Danilo Kiš je partner na mednarodnem projektu, ki se imenuje Slavik Soundwalking oziroma slovanski zvočni sprehodi. Gre za multimedijalni projekt, ki bo trajal 2 leti in v okviru tega projekta se bo pripravila multimedijalna interaktivna mobilna aplikacija, v okviru katere bojo predstavljeni avtori in avtorice, srpski, hrvaški in slovenski, ki so pripravili prav za to priložnost pač avtorske tekste oziroma kratke zgodbe. Kratke zgodbe bojo na aplikacijah prisotne kot besedilo, potem profesionalni igralci in igralki bojo brali v studiu, tako da bo tudi zvok in bo tudi znakovni jezik. Cilj projekta je spodbuditi mednarodno kulturno sodelovanje in približati južnoslovansko književnost vsem, posebej ranljivim skupinam. V Sloveniji bodo zgodbe v okviru projekta Slovenski znakovni jezik za boljšo medijsko pismenost prevedene v slovenski znakovni jezik in tako dostopne tudi gluhim in naglušnim. Mi smo prišli v ta projekt na povabilo Kulturno-informacijskega centra iz Zagreba in umetniške organizacije Yellow. Oni so pa tudi povabili še eno srpsko organizacijo iz Beograda, Hartefakt. Ko je ta projekt nastajal, žal mi nismo vedeli, da obstajajo različni znakovni jeziki. Mi smo mislili en znakovni jezik, da bojo pač prevedene kratke zgodbe in da bo to. Ampak potem smo ugotovili, da te bo ni tako in na vso srečo je Ministrstvo za kulturo imelo en razpis za medijsko pismenost.
uključenost. Mi smo se kot Kulturni center Danilo Kiš na to prijavili skupaj z Zvezo društev gluhih in naglušnih Slovenije in smo res ta projekt dobili, tako da zahvaljujoč temu bo zdaj v Ljubljani na razpolago mobilna aplikacija tudi gluhim in naglušnim. Ovdje sam u sklopu projekta Slavic Sound Walking, čija sam suradnica ispred Yellow umjetničke organizacije koja je inicijator ovog projekta. Mi smo u sklopu ovog projekta se trudili napraviti inkluzivan i pristupačan sadržaj koji je u skladu s načelima univerzalnog dizajna, s univerzalnim dizajnom, ne samo vezano za osobe koje ne čuju, koje su gluhe i nagluhe, već i da bude cijeli sadržaj koji je dostupan u projektu, različite urbane priče, konzumacija tog cijelog sadržaja, pristupačna svima, znači svim ljudima koji žele pristupiti tom sadržaju. Medtem ko koraki države na področju dostopnosti so zelo, zelo počasni, mi podpiramo vse kulturnike, nevladnike, ki se trudijo ustvarjati literaturo dostopna vsem ranljivim skupinam. In ko je prišla pobuda na zvezo, da bi sodelovali pri tem projektu, da bi 25 avtorjev, 25 zgodbic podprli v znakovnem jeziku v Ljubljani, se mi je zdela ideja čudovita. In seveda jo podpiramo z vsemi napori, zato da bi pokazali državi primer dobre prakse in hkrati državo spodbudili, da ko država izdaja, oziroma ko ostali izdajajo literaturo v slovenščini, v slovenskem jeziku, da pomislijo tudi na gluhe in jo prilagodijo tudi v znakovni jezik. Mobilna aplikacija bo vsebovala 75 kratkih zgodb sodobnih pisateljev in pisateljic iz vseh 3 držav. Slovenski del predstavlja 25 zgodb mlade generacije pisateljev, kot so Ajda Bračič, Veronika Simoniti, Tomaž Kosmač in drugi. Jaz sem bila povabljena k projektu Sound Walking, k slovenskemu delu kot urednica, kar pomeni, da sem zbrala 25 novih zgodb od slovenskih pisateljev in pisateljic in moram reči, da so vsi sodelovali z veseljem in da so napisali tudi zelo zanimive zgodbe. Seveda so imeli v mislih to, da se bodo te zgodbe poslušale medtem, ko recimo hodiš po mestu. In zanimivo je tudi to, da se bodo zgodbe prevajale tudi v srbščino, hrvaščino, angleščino, da bojo dostopne tudi za druge ranljive skupine. Mobilna aplikacija bo delovala tako, da jo bomo naložili na telefon in pomočjo geolokacije se bo aktivirala zgodba. Tako da, ne vem, bomo naprimer eno zgodbo Macinija brali, ko bomo v Tivoliju na klopi sedeli, ali pa ko bomo čakali avtobus, pa se bo zgodba enega drugega avtorja, Vinka Modernorferja. Kulturne potrebe ranljivih skupin so še vedno v veliki meri neizpolnjene, zato so primeri dobrih praks še toliko večja osvežitev in navdih. Projekt Slavic Sound Walking je prav gotovo eden takšnih. Ljubljana, Zagreb in Beograd nam bodo ponudili posebno doživetje v obliki kratkih zgodb izpod peres mladih pisateljev in pisateljic. Nove razsežnosti pa ne bodo ustvarjale samo zgodb, ampak projekt v celoti, saj bodo zgodbe z njegovo pomočjo končno našle pot do gluhih in naglušnih ter drugih ranljivih skupin.